dobro večer, spoštovani zbrani. Dovolite mi, da še posebej pozdravim gospoda Marki Zolija, konzula Republike Mađarske. Seveda zelo prijetno po srcu mi je, da vidim med nami tudi Marijo Požorec. Dobili smo številne pozdravne brzojavke, telefonske klice, čestitke in med drugim bi rad vam spoštovano občinstvo prinesel pozdrave glavnega župana Budimpešte, gospoda Tvaroša, gospoda Danila Türka in še nekaterih drugih, med katerimi v vsakem primeru moram omeniti tudi druge prijatelje, med drugim tudi župana Budavara, Vološtra, Međimurske županije in tako naprej. Upam, da nisem koga izpustil. Zelo toplo mi je bilo pri srcu, ko sem gledal te video posnetke. Moram reči, da sem jih danes videl drugič a tretjič. Moram reči, da sem zelo ponosen, da živimo v zelo lepem kraju in da pravzaprav tega mesta bivanja ne bi zamenjal oziroma bi težko zamenjal. Dame in gospodje, spoštovani gostje, nagrajenci in častni občani, častno zadovoljstvo mi je, da vas lahko pozdravim na prireditvi ob občinskem prazniku in ob tej priložnosti z vami podelim nekaj misli o preteklosti, sedanjosti in prihodnosti naše lokalne skupnosti. Občina Lendava je v svoji novejši zgodovini praznovala svoj praznik na različne datume in spomin na različne zgodovinske dogodke, ki so zaznamovali našo lokalno skupnost. Pridobljene sejemske pravice leta 1366 je dogodek, ki je zagotovo vreden spomina, saj dokazuje, da smo že takrat bili pomembno gospodarsko, kulturno in politično stičišče. Pomembno je, da izbrani datum ni ideološko obarvan, nacionalno obremenjen in ga lahko sprejmejo vsi občani za svojega. Živimo v časih, ko so na vides še tako nepomembne reči pomembne, zlasti na narodnost namešanju v območju, kjer je medsebojno spoštovanje ter sožitje, temelj kakovosti življenja in razvoja. Spoštljiv odnos ter spomin na našo bogato preteklost je tisto, kar nas lahko motivira pri nadaljnji izgradnji naše lokalne skupnosti, je tisto, iz česar lahko črpamo modrost in tisto, kar nam vliva pogum. Bogata zgodovina in dediščina nas krepita, zavezujeta, da si postavljamo jasne cilje in pokončno hodimo po poti njihovega uresničevanja. Dame in gospodje, za občino Lendava je pomembna njena zgodovina in preteklost, vendar je še bolj pomembno, da ne živimo v preteklosti in se zavzeto soočamo za izzivi sedanjosti. Leto 2015 lahko v Sloveniji označimo kot leto ponovne gospodarske rasti in optimizma, ki ga prinaša takšna rast. Prehod v ponovno rast je bila dolgotrajna in boleča. Občutili smo jo po visoki brezposelnosti, ki po pravilu najbolj udarja od centra oddaljena obmejna območja. Trudili smo se, da bi lokalna skupnost kljub temu iz leta v leto uresničevala ambiciozno zastavljene cilje in nadaljevala z investicijsko dejavnostjo, ki je pomemben dejavnik razvoja. Pravijo, da smo pri tem bili uspešni, o čemer priča tudi merljivi in vidni dosežki. Z mirno vestjo in ponosom lahko povem, da smo zaznali in z trdim delom uresničevali vse priložnosti, ki so se ponudile. Občina Lendava je konec krize dočakala močnejša in z velikim ugledom pri vseh objektivnih poznavalcih razmer. Ob tej priložnosti bi se vsem sodelavcem in sodelujočim v teh procesih zahvalil za opravljeno delo, požrtvovalnost in zaupanje, ki se v lokalni skupnosti občine Lendava bogato prestovala. Dvom o naši pokončnosti ter uspešnosti so vedno izražali tisti, ki jim razvoj naše skupnosti ni prinašal osebnega zadovoljstva, osebnih pričakovanj in tisti, ki vse sodijo po svojih vzorcih ravnanja. Žal je takšnih posameznikov pri nas in v Sloveniji razmeroma veliko, verjetno več kot v preteklosti in jih radi podpirajo tudi medije. Dobra novica ni več novica, slaba novica vsi pograbijo, tudi če ni preverjena in ni resnična. Trenutno je to eden od večjih problemov in cokla razvoja celotne Slovenije in tudi naše občine. Eno je brezobzirno kritiziranje in govoričenje, vsem drugo pa je izvajanje konkretnih nalog, projektov, soočenje s konkretnimi situacijami
ter primerno in pravočasno reagiranje. To se mora spremeniti, ne zaradi nas, ki smo temu najbolj izpostavljeni, ampak zaradi splošne higiene v medsebojnih odnosih in zaradi nadaljne graditve ugleda občine Lendava. To ni stvar posameznika, to je stvar celotne lokalne skupnosti in vseh nas, ki v njej živimo. Uspešni izgradnji infrastrukture mora slediti nadaljna izgradnja vsebin in medsebojnih odnosov. Prepričan sem, da to zmoremo, znamo in hočemo. Spoštovani prisotni, za lokalne skupnosti v Sloveniji krize ni konec. Sredstev je vse manj, viri financiranja so drastično zmanjšani, pristali smo v nekem breztežnem stanju, ko sami več ne zmoremo, država pa ne ve točno, kaj bi z nami. Takšno stanje ni ravno spodbudno, dejstvo pa je, da bo naloge lokalnih skupnosti v tej državi nekdo moral upravljati in financirati. Upamo, da odgovorni do tega spoznanja ne bodo prišli prepozno, takrat, ko bo splahnel ves entuzijazem in trud, ki je na lokalnih ravneh še prisoten. V Lendavski občini nismo in ne bomo obupali. Močno se zavedamo, da nam nihče ničesa ne bo podaril. Odvisni smo od svojega dela, od svoje angažiranosti in sodelovanja. Samo od nas je odvisno, kakšno bo kakovo življenje na tem območju in kakšna bo naša zapuščina generacijam za nami. Projeciranje problemov na druge je stvar preteklosti. Ne država, ne regija in ne Evropa se ne bodo pretirano ukvarjali z nami. Občina je in bo zagotavljala dobre pogoje delovanja vsem proračunskim porabnikom. Dobro oskrbo z javnimi dobrinami, če čiste, čisto in varno okolje. Pri tem pa je potrebno biti realist in ločiti zrnje od plevela, ki se je tudi razraslo. Neodgovornega, neupravljenega ali slabo upravljenega dela občina ne bo mogla financirati, ker tega ne zmore, ker bi to bilo nesmiselno in družbeno neodgovorno. Ciljno usmerjeno financiranje, zahtevanje rezultatov in odgovornosti je naša realnost, s katero se bo treba sprijazniti. V končni fazi bomo tako postali učinkovitejši in bolj bomo znali ceniti tisto, kar nam družba zagotavlja in omogoča. Spoštovanje. Leto med dvema občinskima praznikoma je bilo leto zahtevnih investicijskih projektov, ki smo jih uspešno zaključili. Dovolite mi, da na tem mestu izpostavim tiste, ki so po svoji specifiki, vrednosti ali zahtevnosti predstavljali največji izziv. Izgradnja pomurskega vodovodnega sistema je večmilijonski projekt, ki smo ga praktično zaključili. S tem projektom smo v celoti posodobili vodovodni sistem, varnost oskrbe in zagotovili dobre pogoje za nadaljni razvoj našega komunalnega podjetja. Prepričani smo, da nadaljnjih 30 let ne bo potrebno večjih investicijskih vlaganj v vodooskrbo. V sklopu projekta so obnovljene ceste, pločniki ter celotna Kidričeva ulica v Lendavi. S sanacijo plazišč in izvajanjem protipoplavnih ukrepov smo se ukvarjali skozi celo leto in vložili več kot milijon lastnih sredstev. Jesenska deževja so pokazala, da je naloga dobro upravljena, ker nismo imeli večjih težav za zalednimi meteornimi vodami. Na tem področju je nalog še veliko. Med uspehci štejemo, da smo po 5 letih borbe z mlini na veter dobili potrjeno poplavno študijo, ki je strokovna podlaga za nadaljne protipoplavne ukrepe in pripravo novih prostorsko-ureditvenih načrtov. Najbolj inovativen in atraktiven projekt je bila izgradnja razglednega stolpa Vinarium. Lendava so širšo okolico se s tem projektom postavila na turistični zemljevid Srednje Evrope. Kljub številnim oviram, ki so daleč presegale meje konstruktivne kritike in korektnosti, smo projekt zaključili v predvidenem roku in s predvidenimi sredstvi, od katerih je 50% evropskih virov. Projekt je v smislu inovativnosti, estetike in zahtevnosti gradnje požel vse komplimente strokovne in laične javnosti. Vsem kritikom in skeptikom z tega mesta odgovarjam s konkretnimi podatki. Stolp je do danes, torej v manj kot 2 mesecih, privabil 18.500 obiskovalcev, ki so samo za vstopnino plačali 99.200 evrov. Pomnožite to vsaj z 5-6. Pripeljali smo turiste in opravili svoj del naloge. Sedaj so na vrsti gostinci, turistični delavci in občani, da izkoristijo ponujeno priložnost. Občina Lendava bo nadaljevala z investicijsko dejavnostjo tudi v prihodnjih letih. Manjši zastoj je pričakovati v prihodnjem letu zaradi zagona nove finančne perspektive in črpanja sredstev Evropske unije.
Naša pozornost bo usmerjena v izgradnjo poslovnega središča v poslovni coni, pridobitev novih zmogljivosti na področju turizma in vzpostavitev mednarodnega kulturnega središča. Na področju vlaganja moramo omeniti pomembno pridobitev podjetja Lek Novartis, ki je s širitvijo parkirnega centra Lendavo postavila na gospodarski zemljevid tega dela Evrope, ter prvo dolgoročne možnosti razvoja in zaposlovanja. Hkrati pa želim izraziti nezadovoljstvo in nestrinjanje stališči Ministrstva za infrastrukturo glede možnosti izgradnje železniške povezave Lendava-Beltinci in Lendava-Redič. Stališče ministrstva ni razvojno in ni evropsko. Z našimi stališči želimo seznaniti tudi predsednika vlade, ki bo kmalo obiskal Lendavo, in upamo, da se bo na podlagi naših, argumentov to spremenilo. Dame in gospodje, ne bi bilo prav, če danes ne bi omenili tudi solidarnosti, ki je vezno tkivo vsake skupnosti in begunske krize, ki bo spremenila Evropo. Občina Lendava po svojem značaju mora biti solidarna. Uspešnost neke skupnosti se meri tudi po njeni kolektivni humanosti in solidarnosti. Pomagati moramo pomoči potrebnim in najbolj ranljivim skupinam. Dobro smo se odzvali na begunsko krizo, tako da smo pokazali to solidarnost in hkrati poskrbeli, da to ni zmotilo našega normalnega življenjskega ritma in varnosti. Vsem prostovoljcem in drugim, ki sodelujejo v teh aktivnosti, bi se ob tej priložnosti iskreno zahvalil. Slovenija je pred veliko preizkušnjo, ki jo lahko uspešno opravimo v sodelovanju s sosedi. Prav zaupanje in sodelovanje med sosedi bo tisto, kar bo preprečilo postavljanje ograj, ki so nas desetletja ločevale. Ko govorimo o solidarnosti, moramo opozoriti na brezposelne, nezaposleno mladino, invalide, starejše, ki so pomoči potrebni. V Sloveniji potrebujemo tudi več solidarnosti na tem področju in učinkovitejše ukrepe za odpiranje novih delovnih mest. Trud lokalne skupnosti pri tem ni dovolj, ker so potrebni selektivni ukrepi za najbolj ogrožena območja in najbolj ogrožene skupine. Danes so med nami tudi častni občani in dobitniki letošnjih občinskih priznanj. Gre za osebe in organizacije, ki so s svojim delom in angažiranjem presegli svoje delovne in poklicne obveznosti do okolja in naše lokalne skupnosti. Vsak na svojem področju, vsi skupaj, so dali poseben prispevek k ugledu in razvoju občine Lendava, za kar se vam iz srca zahvaljujem v svojem imenu in v imenu občanov. Iskrene čestitke letošnjim nagrajencem, vam spoštovani prisotni pa hvala za pozornost in iskrene čestitke po prazniku občine Lendava. Imejte se lepo.